Lepo pozdravljene, lepo pozdravljeni. Upam, da ste si za ogled tega prispevka, tega pogovora pripravili kaj zdravega za pod zob, kajti z nami je docent dr. Evgen Benedik, docent za področje prehrane na Biotehniški fakulteti Univerze v Ljubljani na oddelku za živilstvo, kjer deluje v skupini za humano prehrano. Moram kar malce škiliti v tale zapis, kajti zdaj sledi tisto komplicirano. Zaposlen je tudi na pediatrični kliniki, na kliničnem oddelku za gastroenterologijo, hepatologijo in nutricionistiko in sicer kot klinični dietetik. Evgen, lepo pozdravljen. Lep pozdrav, živjo. Dobar dan. Kar takoj vas bom zbombardirala z vsem tem, kar sem jaz težko izgovorila. Morda bodo ta vprašanja nekoliko naivna, ampak uganke je treba rešiti. Kakšna veda je nutricionistika? Kakšna veda je epigenetika? In zakaj gre pri prehranskem programiranju? Hvala lepa za vprašanje. Odgovor bo lahko zelo dolg, ampak ga bom poskušal strniti. Torej, nutricionistika je pravzaprav tak direkten prevod nutrition iz angleščine. Ne? Mi v Sloveniji poskušamo to bolj posloveniti in se bolj pogovarjamo o prehrani. Torej, govorimo o prehrani. Nutricionistika je veda, ki pravzaprav raziskuje hrano in prehrano. Podrobneje se pa seveda v slovenskem terminu s tem ukvarja prehrana. Epigenetika je spet neka nadpomenka. Epigenetika je pravzaprav veda, ki se ukvarja z raziskovanjem vpliva različnih dejavnikov iz okolja na izražanje naših genov, oziroma ne samo naših, ko govorimo o epigenetiki, govorimo lahko tudi potem, gledamo, kako se izražajo geni tudi v živalskem in rastlinskem svetu. Torej, v našem primeru pa gledamo, kako vpliva na primer okolje na izražanje naših genov. Prehrana, potem stres, telesna dejavnost in podobni dejavniki, ki imajo moč na regulacijo, torej izražanje samih genov, kar pomeni lahko nekaj dobrega, na drugi strani pa lahko nekaj slabega. Da razložim, če se prehranjujemo, mi temu rečemo uravnoteženo, ne govorimo o zdravem načinu prehranjevanja, ker zame zdravo pomeni nekaj popolnoma drugega kot mogoče za vas. Zato govorimo bolj o nekem uravnoteženem načinu prehranjevanja in če se prehranjujeva uravnoteženo, bova verjetno aktivirala dobre gene. Torej bova zdrava do neke mere. Vkolikor se prehranjujemo nezdravo, ogromno sladkih pijač, nasičene maščobe, ocvrta hrana, pa seveda že poznava odgovor. To lahko vodi v debelost na eni strani in posledično v nadaljevanju do tako imenovanega metaboličnega oziroma bolj pravilno slovensko presnovnega sindroma, torej sladkorna bolezen, srčno-žilno obolenje in podobno. Prehransko programiranje pa pravzaprav zajema neko zgodbo prehrane, našega življenjskega sloga in na nek način izražanja teh naših genov v tem pozitivnem ali pa lahko tudi negativnem smislu. Prehransko programiranje ali pa nutritional programming, iz angleške besede, pravzaprav pomeni eno kratko obdobje v našem življenju in sicer je to obdobje nekje 3 mesece pred načrtovanim spočetjem za žensko in moškega, potem za žensko naprej nosečnost, obdobje dojenja in nekje do 2. leta starosti otroka. To je okno, ki je izjemno pomembno za to, da se v tem času, torej mi tudi imenujemo prehransko programiranje ali prvih 1000 dni življenja, pomembno vpliva na izražanje teh pozitivnih genov. Torej v tem obdobju je vse naše znanje o nekem zdravem načinu prehranjevanja oziroma pravilneje uravnoteženem pomembno. Ne samo prehrana, tudi zdrava zdrav življenjski slog, če hočete, telesna dejavnost, to vse ugodno vpliva na izražanje genov pri našem bodočem malčku. Kar pomeni, da bo živel dlje časa in bolj kvalitetno zdravo življenje. Evgen, zakaj je takšno zanimanje za te teme? Zdaj, ko imamo, vsaj mislim, da še živimo v tem času, vsega dovolj. Takrat pa, ko je bilo vsega manj, se pravzaprav v tem ni debatiralo. Moja babica je vsak večer pojedla, tudi zdaj, pred nedavnim, košček kruhka,
pa malo zeliščnega čajčka, ki ga je sama nabrala, pa nikoli nekaj dosti debatirala o prehrani. Ja, v bistvu o prehrani zdaj veliko stvari vemo. A ne? In seveda danes to je problem na tem mojem področju, na prehranskem področju in tudi na področju klinične prehrane in klinične dietetike. Je problem, da imamo preveč? Da imamo mogoče preveč informacij, predvsem pa živila oziroma hrana se dotikajo vseh nas. Torej vsakega posameznika. In danes je problem, da veliko ljudi se samo vkliče za prehranskega strokovnjaka, svetuje neke stvari, ki jih je mogoče nekje prebral, slišal, pa ni neke strokovne znanstvene podlage za tem. In potem imamo tako, ker na drugih področjih množico ali pa poplavo informacij in tako imenovanih tudi lahko fake news, tudi na tem področju. In lahko se zgodijo katastrofalni, pravzaprav rezultati se lahko pojavijo pri posamezniku, ki ne zna ali pa ki nima vedanja, znanja, kako vse te informacije, kot ste sami omenili, pravilno interpretirati. Medtem ko naši stari starši, tudi na primer moja stara mama ali pa moji stari starši, so včasih večino hrane ali pa vso hrano pridelali doma. In ta hrana je bila hranilno bogata. Torej je imela veliko kontrolirano poreklo. na nek način. In so imeli manjši nabor živil. A ne? Kolikor, če gre se danes v trgovino na enem kvadratnem ali pa nekem kubičnem metru, naprimer, skoraj da lahko dobite večjo pestro živil, kot jo je poznala vaša stara mama. Ampak hranilno pa ni nujno, da so ta živila hranilno bogata. A ne? In na tem področju je ogromno še neodkritih stvari. Ogromno. In zaradi tega pač tudi raziskovalci, znanstveniki, ki na tem področju delujemo, včasih ne upamo suvereno nekaj trditi, kot to naprimer trdi nekdo, ki ne pozna celotne slike. In je manj kritičen zaradi tega, mogoče točno to. Da... Ampak to je problem v vsej znanosti. A ne? To je res. Vi kot znanstvenik in kot raziskovalec se srečujete na svojem področju tudi živalmi. Zdaj tukaj namigujem njene žuželke. Tako je. Zdaj, živali pravzaprav so povsod okrog nas, a ne? In iz mojega aspekta gledam lahko na žival kot hrano na nek način, če želite, tudi na žuželke, to je pravzaprav na nek način glede na naše globalne trende, globalno krizo, so žuželke pravzaprav v nekih kulturah nekaj popolnoma normalnega na jedilniku, medtem ko za Evropejce to ni ravno normalno, a ne? Ampak se srečujemo tudi z žuželkami kot bogatim virom beljakovin, da na ta način lahko mogoče nekoliko zmanjšamo konzumacijo oziroma porabo rdečega mesa. Ampak mogoče bi jaz izpostavil še drugo plat žuželk, s katero se srečujem zelo pogosto. Žuželke, veste, je relativno enostavno, za razliko od človeka, raziskovati. In relativno enostavno raziskovati preomenjene dejavnike okolja na naprimer razvoj žuželke, na naprimer njene epigenetska izražanja. Ne? Medtem ko človeka zapreti v eno sobo in ga opazovati, to ni ravno niti približno etično. Čeprav tudi take študije pravzaprav potekajo, predvsem za potrebe pravzaprav v vesoljskih agencij. Tudi v Sloveniji imamo en super center na tem področju, ki raziskuje pravzaprav človeka zapre za neko obdobje v neko sobo in gleda, kako se zadeve pri človeku pravzaprav obračajo. Pri žuželkah, konkretno je naprimer čebelo, kranjsko čebelo, če želite, na katero smo zelo ponosni, pa so določene raziskave pokazale, kar je meni seveda zelo interesantno, kaj definira pravzaprav eno ličinko od tega, ali bo postala kraljica, ali bo postala delavka. In tekom študij se je pravzaprav izkazalo, da je prehrana eden izmed glavnih oziroma edinih dejavnikov okolja, ki definira pravzaprav usodo ličinke. Kot veste, ličinke so si genetsko med seboj identične v eni, rečemo temu, šarži, eni zalegi. A ne? In kako se bo ta ličinka hranila? Se bo hranila izključno in samo z matičnim mlečkom, bomo dobili kraljico. Vekolikor se bo hranila z, jaz temu rečem, čebeljim fast foodom, bomo dobili delavke. In to je tak zelo dober primer, kako prehrana pri žuželkah, podobno je pri osah, naprimer, samo tam nekoliko drugače deluje ta mehanizem, je pomembna.
In še zdaleč ne razumemo, ne poznamo, kako prehrana v nekem širšem kontekstu pa vpliva na človeka, pojavnost bolezni in pa tudi ne nazadnje na našo dolgoživost. Tukaj je ogromno vprašanj raziskovalnih, ki jih z velikim veseljem se bom zagrizel in poskušal korak za korakom raziskovati stvari. No, jaz sem se pa nekoč z velikim veseljem zagrizla v eno knjigo, katere naslov je Čarobno črevesje in tam je to črevesje predstavljeno kot ena krasna, čista, žametna kača. A ste brali to knjigo? Ja, sem. Ste? Sem, ja. Lahko vi kaj pokomentirate, kako se vam zdela? Kaj je s tem črevesjem? A je to res tako pomemben organ? Črevesje se v zadnjih letih, mogoče v zadnjem desetletju, predvsem pa v zadnjih letih, pravzaprav pojavlja kot izjemno pomemben organ. V črevesju imamo približen 1,5–2 kg bakterij, pa ne samo bakterij, pravzaprav različnih bakterij, plesni, gliv, virusov. Skratka, to je neka izjemno metabolno, presnovno zanimiva zadeva, ki jo, lahko rečem, razumemo nekje le 10%, torej nas še veliko čaka, da bomo razumeli v popolnosti. In v zadnjih letih so študije nakazale oziroma pokazale, da seveda prehrana je pomembna, kaj jemo. Ampak seveda tudi bakterije, virusi, plesni in tako naprej jejo to isto hrano in proizvajajo določene signalne molekule, ki lahko bodi si spet ugodno vplivajo na naše zdravje. Lahko v primeru tako imenovane disbioze, torej ko se poruši neka naravna homeostaza, razmerje nekih dobrih proti slabim bakterijam, rečeva bolj poenostavljeno, ko se to poruši, pride do disbioze in ta disbioza pravzaprav nakazuje na to, da lahko s pomočjo teh slabih bakterij tudi nastane debelost, nastane srčno-žilno obolenje, nastane sladkorna bolezen tipa 2. Skratka, zato zdaj govorimo korak naprej o osi možgani črevo, torej vpliva tudi na naše počutje. Disbioza lahko vpliva tudi na našo anksioznost, na depresivne motnje. Zdaj poznamo os pljuča črevo, poznamo os naprimer kosti črevo, mišice črevo. Skratka, kar naenkrat ugotavljamo, da ta mikrobiota ni samo blato, ki ga ponavadi enkrat na dan odvajamo v veci školjko, ampak to blato lahko pove, ali smo mi zdravi ali nismo zdravi v tem širšem kontekstu. In zato tudi študije grejo v to smer, da bi mogoče že na podlagi vzorca blata lahko napovedali kakšno bolezen, jo prepoznali in začeli preprečevati. Tudi z pomočjo pravzaprav načina hranjenja nekega posameznika. Brodili bomo torej po blatu, ampak če gremo nazaj recimo k ustom in prebavilom, je že prepozno, da bi kaj tacga pojedla, da bi postala kraljica? Najbrž je, a ne? Odgovor na to znano še nima, ampak jaz mislim, da ljudje žal nismo taki, da bi se rezultirali potem na koncu, da bi bili vsi kralji oziroma kraljice. Oziroma mi, čeprav mislim, ženske smo kraljice, ženske ni ste druge. Absolutno kraljice. Ja. Tako. Tako da, to je zelo dobro filozofsko vprašanje, na katerega lahko razpredava. Je pa stvar definitivno v tem, da tukaj je ogromen potencial in se tudi veliko pričakuje od znanosti v bodočih nekaj letih. Torej, mogoče čez nekaj let bom imel že kakšne bolj konkretne odgovore, ampak če delno odgovorim na vaše vprašanje, veliko ljudi, bolnikov, pacijentov me sprašuje, ne samo otrok, čeprav delam jaz večinoma z otroki, njihovi starši, češ, sej, za nas je tako ali tako že prepozno. Ne, nikoli ni prepozno. Je pa res, da prej, ko začnemo, torej prej, ko vlagamo v otroka, v zgodnem otroštvu, v zgodnem obdobju, bolj se bo to obrestovalo temu otroku. Ampak tudi mi dva lahko začneva danes, ne jutri, ampak danes. In definitivno se nama bo to poznalo, ampak z, mogoče rečemo oktalno, z nižjo obrestno mero. Vem, da vas tega ne smem vprašati, ampak vsem, kaj vi najraje jeste? Dobro vprašanje. Jaz radijem pravzaprav večinoma vse stvari, poskušam se prehranjevati uravnoteženo. Mogoče je pa moja taka zelo dobra in ljuba jed, še iz otroških let,
Se spomnim, je moja stara mama naredila izjemno dobre, take gorenjske ajdove žgance z kislim mlekom in se razlozil cvirki, ki so bili dodani samo kot začimba. In kjerkoli vidim te ajdove žgance, jih z veseljem si naročim in pojem. Jaz sem slišala še eno skrivnost, recimo za vitkost, da moraš zmeraj od mize vstati še nekoliko lačen. Zelo drži. Skromnost je lepa čednost. Točno to. Točno to. Ampak jaz vam želim veliko neskromnih dosežkov, veliko uspeha na vaši raziskovalski poti in rekli ste, čez nekaj let boste lahko postregli še z novimi odkritji in takrat upam, da se bova znova in spet pogovarjala. Najlepša hvala in tudi jaz upam, da se vidimo čez nekaj let, če že mogoče ne bom jaz osebno mogel postregli z novimi informacijami, bom pa sigurno iz sveta znanosti lahko serviral. Hvala lepa. Hvala lepa, Eugen.